naša svetovalna oddaja. Roko Lenčič, dobro jutro želim. Ja, dobro jutro želim, dobro dan vsem poslušalkam in poslušalcem. Tema tokratnega servisa bo zimska restarte. Glede tega je med vinogradniki veliko vprašanj. Na čim več teh bo skušal odgovoriti svetovalec in specialist za vinogradništvo Miran Torič iz Kmetijsko-gozdarskega zavoda Murska Sobota. Gre za zahtevno opravilo, s katerim vinogradnik že določi, kako obremenjena bo trta in kakšen vinski letnik bo dala. Vinska trta se po jesenski trgatvi začne pripravljati na zimsko mirovanje in čas od decembra do sredine marca.